Okay. En lep pozdrav vsem skupaj na današnjem online pogovoru Medosebni odnosi v delovnem okolju v času epidemije COVID, ki ga organizira Fakulteta za upravo v okviru svetovalno-izobraževalnega centra. Moje ime je Špela Mar in sem zaposlena na naši fakulteti, tako da bom danes moderirala naš današnji pogovor. Najprej naj vam predstavim današnje goste, ki imajo seveda dolgoletne izkušnje na področju medosebnih odnosov. Tako da z nami so dr. Katarina Kompan-Erzar, pozdravljeni. Potem gospod Rudi Tavčar, pozdravljeni. Dober dan. Dober dan. In magistra Katarina Hočevar, vodja službe za kadrovske zadeve na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Lep pozdrav vsem. Pozdravljeni. Torej, preden začnemo, k uvodni besedi vljudno vabim dekana naše fakultete, profesorja dr. Janeza Stareta, tako da dr. Stare, kar izvolite. Hvala za besedo, spoštovani sodelujoči govorniki, dragi udeleženci. V veliko veselje in zadovoljstvo mi je, da vas lahko v tako velikem številu pozdravim na današnjem online pogovoru. Kot smo slišali, bo v ospredju vedno aktualna vsebina medosebnih odnosov v delovnem okolju, tokrat še posebej, saj gre za čas, ki ga zaznamuje pandemija COVID-19. Spremenjeni načini dela, tako delo na daljavo, kot delo tistih, ki kljub pandemiji prihajajo dnevno v službeno delovno okolje, pa tudi vse tisto drugo vmes, vplivajo na drugačno dojemanje dela in sodelovanja. Kar pogosti so zapisi, v katerih lahko preberemo, da je pandemija povzročila vzpostavitev novih, drugačnih medsebojnih, medosebnih odnosov v delovnem okolju, da so nekje prilagoditve bolj funkcionalne, pa spet, da so nekje drugje morda neprimerne, neprilagojene in da temeljijo celo na neki odtujenosti. Ali je temu res tako in kaj vse to pomeni za prihodnje sodelovanje in tudi duševno zdravje zaposlenih, bomo imeli priložnost slišati strani uglednih strokovnjakov, ki vsak na svoj način in tudi v nekoliko drugačnih sredinah obravnavajo oziroma se srečujejo s omenjenimi izzivi. Virus, ki je premagal kulturne in tehnološke ovire, ki so v preteklosti preprečevale delo na daljave, je sprožil strukturni premik v tem, kje poteka delo. Poleg tega lahko beremo, da smo na prelomni točki in da se organizacije, še posebej vodje, morajo odločiti, kako in kje bodo ljudje v prihodnje delali, kako in kje bodo delali po končani pandemiji. Zdi se mi, da je razprava preveč usmerjena v strukture organizacij in premalo v tisti del organizacij, ki predstavlja njeno srčiko, do ljudi, do vsega tistega, kar se navezuje na njihove potrebe, na odnos, razmerje, povezanost, pripadnost, naklonjenost, bližino in podobno. Od doma je težko graditi odnose in preveč dela na daljavo se mi zdi škoduje socialnemu kapitalu, ki je ključno za razvoj organizacij, pa tudi za nove inovacije. To velja v vseh organizacijah, tudi v javni upravi. Čeprav je marsikdaj slišati drugače, pa javna uprava, javni sektor ni nič drugačen kot je zasebni sektor. V njem delamo posamezniki, ki ravno tako preko sodelovanja in doživljanja vseh teh razmerij dajemo svoj prispevek. Razumevanje izzivov v medosebnih odnosih in vpliv vodstvenega osebja na zaposlene in vzdrževanje medosebnih odnosov so teme, ki si zaslužijo posebno mesto tudi v javni upravi. Gre za zelo raznovrstne vsebine, ki so že dobile mesto v študijskih programih Fakultete za upravo oziroma v predmetih, kot so na primer organizacijsko vedenje, ravnanje z ljudmi, organizacijska dinamika, supervizija v javni upravi, vodenje ljudi, menedžment znanja in podobno.
To znanje prinašamo v širše okolje kot edina javna ali zasebna fakulteta v Sloveniji in širši regiji z najprestižnejšo evropsko akreditacijo na področju izobraževanja za javno upravo EAPA in tudi hkrati kot edina v širši regiji. Hkrati tudi kot edina fakulteta vključena v združenje EMPA, ki povezuje najboljše evropske magistrske študijske programe z področja javne uprave. Vabljeni, da med našimi programi najdete izziv zase. Nekateri morda v pred kratkim prenovljenim magistrskem študijskem programu uprava upravljanja javnega sektorja, drugi morda v okviru doktorskega študija. Izrazito interdisciplinarna naravnanost naših programov omogoča širše razumevanje zahtevanih in pa tudi zahtevnih, bi rekli bolje, problematik, s katerimi se srečujemo v javnem sektorju in med katere prav gotovo sodijo tudi vsebine povezane z odnosi, medosebnimi odnosi v delovnem okolju. Če se vrnem k pogovoru, vem, da imajo naši gostje polno znanja, izkušenj in pogledov, ki nam lahko postanejo navdih za razmišljanje in spremembe. Predvsem pa verjamem, da lahko vsa ta razmišljanja dodajo kamenček v mozaik razumevanja in oblikovanja boljših delovnih odnosov. Špeli, Ireni in ekipi prodekana dr. Bozetija se zahvaljujem za organizacijo dogodka, vsem skupaj pa želim prijetno spremljanje. Hvala lepa. Najlepša hvala za uvodne besede, dr. Stare. Tako da naš pogovor bo torej sestavljen iz 3 vsebinskih sklopov. Se pravi, najprej bomo govorili o izzivih v medosebnih odnosih v delovnem okolju med epidemijo COVID, potem kako zaznavamo spremembe v medosebnih odnosih v delovnem okolju in na koncu seveda, kakšni bodo medosebni odnosi v delovnem okolju tudi v prihodnosti. Se pravi, ob prijavi ste že nekateri udeleženci zastavili nekaj vprašanj, ki jih bomo seveda vključili v naš pogovor. Tisti, ki boste pa imeli tekom pogovora kakšno dodatno vprašanje, pa ga lahko seveda zastavite v naš Zoom klepet in potem bodo naši strokovnjaki tudi odgovorili nanj. Tako da jaz kar predlagam, da pričnemo. Torej, z razglašeno epidemijo COVID in seveda z uvedbo vseh teh ukrepov za varovanje zdravja smo zaposleni pričeli z opravljanjem dela od doma. Na nek način bi lahko rekli, da smo prisiljeni v to fizično ločitev od sodelavcev. Zato nas za ogrevanje seveda zanima, kako ste vi gostje torej občutili ta vpliv epidemije COVID in seveda to ločitev od vaših sodelavcev. Pa najprej vabim vas, dr. Katarina Kompan-Erzar. Najlepša hvala za besedo. Jaz bom zelo iskrena. Mene prva, jasno, ta epidemija, pa sploh nastop teh izjemnih razmer, najprej povzročam velik strah pa negotovost. Jasno, mi ponovadi, kadar je bila kakršnakoli zahtevna situacija, smo se vedno stisnili skupaj, mi smo potem skupaj pogruntali stvari pa šli naprej. Zdaj smo se morali razbežati, jasno smo ostali zelo povezani na druge načine in je bil to tudi en dodaten šok, ko enkrat ostaneš sam in niti ne veš, če boš lahko delal naprej ali ne, ker tu delamo z ljudmi in potem je bilo tukaj nekaj še vprašanje ali na fakulteti. Naslednji korak je bil pa eno veliko olajšanje, da smo bili en teden čist fraj. Ne pomeni iz tega šoka, da naenkrat je odvzeto tisto normalno delovno okolje vsakodnevno, kjer je ogromno ene hrane za dušo, prav zaradi takih kreativnih pa odnosov, kjer lahko ustvariš nekaj novega, pa se vedno sproti učiš. Je prišlo do tega šoka, zdaj pa tega ni več. Potem pa, ker je bil tisti teden tak mrtev, ker se še ni vedelo, kako naprej, je pa zelo tehtalo to, da smo lahko bili v miru doma in smo lahko začutili, kako globoko smo v bistvu oddaljeni drug od drugega v domačih razmerah, recimo pod najbližjih ljudi ali pod prijateljev, od ene socialne mreže, koliko nam delo pravzaprav vzame enega časa in pozabimo, da obstaja še en drug del nas. In tudi tisti teden, dva, ko smo bili doma, je bil izjemno dragocen. Potem počasi na podlagi te izkušnje, kako je lepo odkriti, kako globoko v sebi te odnose nosimo in kako nas nahranijo in spočijajo, je bilo potem to postopno vračanje nazaj in učenje, meni je bilo to še posebej izziv, učenje teh
internetnih programov in tega dela nadaljavo in tako, no, je bilo to potem spet ena dodana vrednost in potem tudi nove oblike dela, ko so zlaufale, sledenje in potem je šlo naprej. Ampak tako, no, te dve stvari se zelo sta mi ostali najprej, koliko pomembno je, da imaš sodelavci, s katerimi lahko skupaj delaš nekaj smiselnega, in druga stvar, koliko pomembno je imeti varne odnose doma. Potem se lahko zgodi karkoli, pa se bo vedno našla pot, kako naprej. Hvala. Magistra Hočevar. Ja, lep pozdrav. Jaz moram priznati, da je tudi zame 13.3.2020 bil v 20-letni karieri najbolj stresen dan. Zato sem si ga zapomnila tudi datumsko. Takrat smo bili v negotovosti, kaj nas čaka, ker smo 17.3. praktično vse uslužbence poslali domov. In moram reči, da smo mi kot ministrstvo na področju dela od doma orali ledino. Mi smo s 1.6.2019 v življenje spravili interni akt o delu na domu. To se pravi, en institucionalni, sistemski okvir smo imeli, pa smo se vsem počutili dosti v strahu in negotovosti. Mi smo praktično 10% naših uslužbencev imeli anekse za delo od doma in smo potem dejansko, ko bi slutili epidemijo, samo smiselno začeli uporabljati ta naš interni akt. Ampak potem pa s časoma, zanimivo je to, da imamo recimo v državni upravi je Lotus Notes, tisti, ki ste iz javnega sektorja, javni uslužbenci, vsi to poznate. Sistem Lotus Notes, odkar ga imamo 15, 10, 20 let, omogoča elektronsko podpisovanje. Ampak šele ta epidemija je bila v bistvu spodbuda, ali pa če hočete, brca v rit, da smo začeli uporabljati, oziroma da smo začeli izvajati elektronsko podpisovanje. Čeprav zasedamo ključna mesta v državi, noben od nas na vodstvenih položajih ni izvajal sestankov nadaljavo, videokonferenčnega sistema, Zoom, Webex, Teams in tako naprej. In vsega tega smo se mogli v zelo kratkem času naučiti in priučiti. Tako da vsaki stvari jaz pravim, da moraš najti nekaj dobrega, in epidemija je prinesla na tem nivoju, mogoče tudi učinkovitosti, da smo se naučili nekaj novega, tudi pomembne premike naprej. Seveda pa zdaj to traja tako dolgo, da pa mogoče malo trpijo tista naša povezanost, medosebni odnosi pa so pa ključni. A veste, jaz večkrat pravim, jaz kot kadrovica imam zelo rada Henryja Forda. On je rekel, poderite moje tovarne, vzemite vse stroje, ampak pustite mi moje ljudi in zgradil bom svoj imperij znova. In mislim, da je ta epidemija tudi pokazala, da so ljudje v storitvenih dejavnostih, kar državna in javna uprava je ključni. In seveda smo se s tem soočali vsak malce po svoje, ampak tako kot sem rekla, mislim, da je ključno, da moramo, ko bo tega, upamo, enkrat konc, pobrati iz te epidemije tisto, kar je dobrega, pa začeti na tisto, kar je bilo pa malo mogoče v ozadju, pa graditi po epidemiji znova ali pa nadgraditi. Najlepša hvala. Pa še gospod Rudi Tavčar. Ja, pozdravljeni vsi skupaj. Zdaj jaz moram reči, jaz sem morda za razliko od kolegic, jaz ne delam v kolektivu, jaz sem samostojni predavatelj in s tistim dnem, mislim, da je bil to en ponedeljek, ko je bila ta omejitev in ko so začeli v podjetjih puščati oziroma dajati navodila, zdaj pa ne v službo, ostanite doma, sem imel eno delavnico, ki udeleženci so bliže tam, in me pokliče vodja kadrovske, mi moramo ljudi dan poslati, to je bilo 5 minut pred začetkom delavnice, in jaz rečem, ljudje so že tukaj, vprašaj jih, kako, jaz vprašam tiste ljudi, so rekli, mi smo že tle, ali sem tle, ali grem v pisarno nazaj, vse. Mi smo tisto delavnico oddelali, in potem se je svet zaprl. No, jaz moram reči, da sem
na nek način je bilo pa meni to olajšanje. Ne. Morda zveni to malo čudno, ampak meni sem rekel, hvala Bogu, se bom lahko vsaj malo spočil. A ne? In tisto prvi teden, 14 dni, nismo nič, seveda, noben ni vedel, no, se še zdaj majčken več že vemo, ne, ampak v bistvu je bilo meni olajšanje in potem sem rekel, ok, sej, kako malo bomo po Zoomu delali, malo sem že začel probavati tele tehnologije in sem rekel, nekako bo že, ne. In moram reči, da se v roku tam nekje parih tednov sem kar nekako tako z enim zaupanjem začel gledati naprej. Po eni strani najprej olajšanje, potem za trenutek strah, ne, kaj bo, če ne bo posla, kot samozaposleni. Pa sem rekel, nekaj bom že, še zmeram sem, vse krize smo preživeli, bom pa to tudi. In potem moram reči, da je zdaj, ko je, no zdaj se spet zelo hitro že vrti, no. Zdaj se že vrti spet zelo hitro, ne. Ampak nekaj časa je bila pa tako en tak bolj umirjen tempo, kar je meni osebno zelo ustrezalo. Okay, super, najlepša hvala za vaša mnenja. Torej, dr. Kompan Erzar in gospod Tavčar, vidva kot psihologa in kot terapevta, kako opažate to spremembo, ta način dela v tem umetnem, virtualnem delovnem okolju, v kombinaciji z opravljanjem dela na delovnem mestu? Se to tudi odraža na medosebnih odnosih med zaposlenimi? Katarina, boš ti ta prva. Poglejte, jaz kadarkoli v svoji karieri vodim kadrovsko službo. Gospa Katarina, se opravičujem. Pa saj mislim, da bi tudi čisto v redu vidike izpostavili. Jaz bom tako rekla, da kombinacija teh različnih oblik dela pa ena fleksibilnost, ki jo moraš razviti za to, da to poteka, je gotovo bila en preizkusni kamen za marsikoga. Nam konkretno, bom rekla, v našem kolektivu je to prineslo eno dodatno možnost, da ohranjamo stik, da razvijamo še kaj novega, da pomagamo drugemu. Tako v globalu pa mislim, da se je zelo, zelo pokazalo pri ljudeh, kakšni so bili odnosi že prej. Pomeni, ko se enkrat poveča zahteva po fleksibilnosti, to pomeni, da morajo ljudje čustva hitreje zregulirati, hitreje se obrniti, malo manj togo vztrajati na strahovih pa na užaljenosti, pa malo bolj dobronamerno gledati drug na drugega in tudi malo bolj iskreno pa ranljivo prositi za pomoč, če kaj ne gre. Takrat se zelo pokaže, kje organizacija je. In ogromno ljudi je v službi to doživljalo lahko, tako kot smo mi doživljali kot eno dodano vrednost, marsikdo se v tem ni znašel. So bili ljudje, ki mogoče so to lahko, jih je bilo tega strah, so bili ljudje, ki jih je celotna situacija, pomeni tudi domača, ker mi ne moramo delovne situacije gledati izolirano od domače. In če ti hkrati, ko se učiš novega delovnega procesa, postaneš tudi učitelj prvega razreda osnovne šole, vzgojiteljica pa srednješolska učiteljica hkrati in se tvoji otroci ravno tako privajajo na nov proces, so bile situacije, ki so bistveno presegale zmožnost še tako idealnih in opremljenih staršev, recimo. To je bila ena stvar, kjer se mi zdi, da ves napor ali pa vse, kar je bilo ene dobre volje ali pa ene opore vloženo v te ljudi, tudi strani delovnih organizacij, in je bilo ogromno primerov, ko je tudi delovna organizacija znala prisluhniti in priti na pomoč. In tudi to varstvo otrok na domu, ali pa tudi en drugačen način dela, ali pa tudi omogočiti, da se je dalo delati v službi, kljub temu, da je bilo to delo od doma, da si vsaj imel svojo pisarno, kjer si lahko nekaj počel, ker doma ne moreš imeti enega prostora, tako bianko za vsak slučaj, na voljo. Se je res pokazalo dvoje. Eno je, kakšna je osnovna, opremljenost vsakega posameznika, drugo pa, koliko so ljudje,
tudi mogoče, koliko je ena vodstvena struktura pripravljena sprejeti dejstvo, da dela z živimi ljudmi, ne z vrečami krompirja. A ne pomeni, ljudi ne moreš prekladati, ne moreš samo na pritisk delati z njimi, ampak prva stvar je bila, kako ljudi pomiriti, da ne glede na karkoli, tudi na hude gospodarske stiske, ki so vladale na marsikaterem področju, kako ohraniti ljudem eno možnost, upanje in tudi eno oporo za vsaj približno dostojno preživetje tistega časa z eno obljubo in eno opremljenost ali pa tudi opremljenjem ljudi, kako narediti, če bo to trajalo dalj. Pomeni ne, zdaj sam zdržite malo, pa bomo že, ampak ne, to lahko traja en teden ali pa 1 leto ali pa 2 leti. Pomeni, mi moramo vzpostaviti eno dolgotrajen odnos, v katerem se bo hitro odzivalo ne samo na vsak sam nase, ampak predvsem na to drug na drugega. Pomeni, da se ena vodstvena struktura uspe sproti fleksibilno prilagajati terenu. Ti takrat, ko je kriza, ne moreš od ljudi pričakovati, da se bojo vedli najboljš, kakor se morajo, lahko pa vse naredi za to, da bojo zmogli preživeti na enem vsaj higijenskem minimumu, ki bo omogočil, da se potem, ko bo razmere boljše, z eno poglobljeno čvrstostjo ali pa gotovostjo vrnejo na delovno mesto in nadaljujejo svoje delo na boljšem izhodišču kot prej. Krizna situacija, namen krizne situacije ali pa izplen krizne situacije je ta, da mi povečamo, poglobimo in izboljšamo svoje strategije za soočanje s stresom. In mislim, da je to bila ena stvar, ki je ločila bolj ali pa manj pripravljene organizacije ali pa okolja za delovni proces. Samo to je že Katarinino področje, bi jaz rekla. Hvala. Pa še gospod Tavčar, vaše mnenje? Ja, tukaj bi se zelo strinjal s Katarino, da je tisto, kar je bilo, tisto se je pol še nadaljevalo oziroma celo potenciralo. Če so bili odnosi dobri in če je bila struktura vodenja v redu, se je to nadaljevalo oziroma potenciralo in skazalo. Če so pa zadeve škripale, se je pa to tudi pokazalo, in v eno in v drugo smer. Če se malo, kaj pomeni odnos v delovnem okolju in kako se je to pokazalo recimo v podjetjih. Jaz delam v zelo različnih podjetjih, od proizvodnih firm do zelo storitveno usmerjenih firm. In dejansko mnoge firme so pač poslale ljudi domov oziroma so pač prestavili delo na dom. In seveda, kaj ljudje najbolj pogrešajo? Sej narediš, doma narediš, če imaš za računalnika, napišeš poročilo, narediš neko analizo, narediš ali doma ali v službi. Ljudje pogrešamo pavze, kave, tisto vmes, klepet, to je socialno lepilo. In tega ni bilo. Pri ljudeh, ko so začeli delati od doma, ob vsej teh stresih multitaskinga, ki jih je Katarina zdaj omenila, ni bilo nobenega ventila, kjer bi se lahko kaj pogovoril s sodelavcem in sodelavko. Po drugi strani pa sem videl v proizvodnih firmah, so pa zelo hitro te ukrepe tako resno vzeli, skratka distanca, 2 metra, pleksi vmes med stroja, med enim delovnim mestom, drugim delovnim mestom. Ampak kaj, potem so bile pa pavze, so šli pa ljudje v tisto majhno kuhinco, kava, maska dol, pa ček. In potem, seveda, po zaključku, se spomnim, sem govoril z enim direktorjem ene srednje velike firme, ki se je preko kar nekaj časa hvalil, da nimajo nobenega obolelega, potem je pa kar zelo eksplodiral. In je rekel, a veš, mi smo znotraj vse uredili, ampak kaj, ker tisti trenutek, ko ven stopijo iz firme, dajo vsi maske dol, pa 4 v en avto, pa domov. In mi rabimo stik, mi rabimo, zato da normalno funkcioniramo, rabimo se pošlatati, vohati, morda malo pretiravamo, ali pa tudi ne. In dejansko zdaj tega ni, zdaj tega bistveno manj, oziroma potem
pač res ljudje hlepimo. Ne. Hvala, gospod Tavčar. Zdaj, kako bi pa rekli, da kljub temu spremenjenemu načinu dela, organizacije dela, menite, da so se ti medosebni odnosi v delovnem okolju vseeno nekako poglobili, utrdili, ali da ravno obratno? Ja. Če jaz nadaljujem, no, zdaj, jaz vidim, da je, tako kot sem prej začel, ne, tam, kjer so bili odnosi že prej dobri, tam in kjer je vodja znal razumeti potrebe ljudi, kjer zaposleni za vodjo niso bili delovno sredstvo, ampak so bili sodelavci, rečemo, na poti k istemu cilju, a ne, kjer je znal prepoznati njihove osebne potrebe, a ne, tam so se odnosi poglobili. A ne, oziroma tam so ostali, a ne, in skratka je stvar tekla naprej. A ne. Kjer je pa vodja videl pri sodelavcih bolj, ko bi rekel, sredstvo za doseganje nekih rečemo, čist materialnih ciljev ali pa njegovih osebnih ambicij, a ne, tam so se pa stvari tudi poslabšale. A ne. Tam je pa, a ne, skratka, tam pa že prej ni bilo zaupanja, verjetno, ne, in tam pa ni šlo, a ne, ker ključno za to je zaupanje. A ne. Ko imaš ljudi v eni pisarni, pa imaš stike z njimi, a ne, tudi malo vidiš, kaj delajo. A ne. Če pa ne vidiš, ne, ja, moraš pa zaupati. A ne. In če tega ni, ne bo. Jaz bi mogoče tako rekla, če so se odnosi poglobili, potem se je tudi delovanje celotne organizacije izboljšalo in se bo še izboljševalo. Tako. Jaz bi pa mogoče tukaj tako dodala, ne, ta moja izkušnja iz delovnega okolja, to, kar je že gospod Tavčar omenil, neverbalna komunikacija tudi veliko sporoča. Že ko sodelavka prihaja po hodniku, mogoče zjutraj začutim, a je kaj narobe, a ima kakšne težave. In te interakcije ni bilo. In recimo moje sodelavke, ne, a veste, v državni upravi smo imeli prisotnost in način kroženja. In tudi, če enkrat na teden bila vsaka prisotna, je bilo tako imenovano dežurstvo. Ni imela stika z ostalimi sodelavkami, ne? In smo se začele v končni fazi pogrešati. In če spet citiram Henryja Forda, pravi, a ne, napaka je napaka samo, če se na njej nič ne naučimo. In recimo jaz, a ne, če zdaj rečem, kaj bi spremenila kot vodja, bi sigurno spremenila, da bi prej uvedla delovne sestanke po Zoomu na način, da se vidimo, da se saj vidimo, ne samo slišimo, a ne pa je bilo mogoče malo prepreka v smislu, da so ene malo starejše, pa da tega niso vešče, pa da bi mogoče uvedla tudi tako imenovane ali virtualne kave, oziroma ne samo razgovor, kaj bo katera naredila, ali pa kaj bo kjer sodelavc delovno izvedel, koliko odločb, kater projekt, ampak bom rekla, tisti klepet, ki je gospod Tavčar rekel, tudi kava in neformalni stiki so pomembni, da bi to tudi vzdrževali. A ne, tako da to je mogoče, jaz mislim, da bomo mogli po koncu epidemije vodje v vseh sistemih spet zbližati in spet povezati naše sodelavce. Hvala, gospod Hočevar, za vaše mnenje. Zdaj, če še tukaj malo ostaneva pri tem odnosu, se pravi vodja zaposleni, ne? Se pravi, kako pa naj vodja v tem času, ko zdaj še vedno smo mi ločeni, ne, in delamo v neki kombinaciji, del od doma, del nadaljavo, ne, kako naj vodja pa zaznava, če pride do kakšnega poslabšanja teh odnosov ali pa da se pojavlja kakšni konflikti, kako pa naj v takem primeru recimo ravna vodja in kako to zaznava? Ja, težje je zaznavati, zato pa, a veste, jaz sem že svojim vodjem pred epidemijo, ko smo uvajali delo na domu, veliko razlagala o prednostih in slabosti. Delo nadaljavo že v normalnih razmerah ima ene prednosti pa slabosti, ključno je pa to, da je vodja sigurno porabi več energije.
A veste, in jaz, ko prihajam z kmetijskega ministrstva, vsakmu predstojniku ali pa večjim vodjem, ki na novo začne, dam eno leseno kocko, ker mi pač skrbimo tudi za gozdarstvo. In to se pravi, les je trden, tak, ki mora biti vodja, ampak se ga da tudi oblikovati, ne? In rečem, da vodja na MKGP spodbuja, pomaga, dela, motivira pa navdušuje, ampak v času epidemije bi pa rekla, da mora to početi na kvadrat. To se pravi, mora spodbujati, motivirati in zato porabi več energije in časa. Tudi na takih virtualnih sestankih mogoče lahko zaznaš, da nekoga nekaj teži. Jaz mogoče sem se trudila, da sem vsaj vsak drug dan po telefonu poklicala svoje sodelavke, pa da sem se mogoče, če ne drugega, kar nekaj zmislila, čeprav sem vedela, da v redu delajo, da najdeš, bom rekla, en ta stik, ali je to zdaj virtualen, ali je po telefonu, ampak moja izkušnja kaže, da po mailu ni dovolj. In da seveda se eni razumejo bolje, drugi slabše, ampak ključno je tukaj na vodji, da to povezuje, da koordinira in da je v tem času epidemije, da smo vodje bili dolžni poskrbeti, seveda nam je uspevalo bolj ali manj, včasih malo bolj slabš, tako kot smo v normalnih razmerah soodgovorni, da naša ekipa pluje v isto smer, tako smo v času epidemije še bolje. Najdeti moramo načine, tako kot sem rekla, ali so prej virtualne kave, skupni sestanki enkrat na tedensko. Zdajle, bom rekla, ko smo se nekako navadili tega dela nadaljavo, mi v našem resorju promoviramo, da morajo vodje imeti redne tedenske sestanke nadaljavo. In tukaj se mi zdi že to, če se vidimo na kameri, če, ne vem, kakšen otrok od koga pride zraven pa nam pomaha, da je tudi to nekaj simpatičnega, da začutimo en drugega, tako kot je rekla dr. Katarina, smo bili hkrati učitelji, drugi, ne vem, kuharice in tako naprej, da pač ta stik in te medsebojne odnose ohranjamo, ker so pa ključni. To sem prej vam hotela vskočiti besedo, pa je bilo mogoče malo nevljudno. Odkar sem jaz vodja kadrovske, na 2 leti merimo zadovoljstvo in pripadnost. Vedno oktobra. In lejte, še nikoli se mi ni zgodilo, mislim, da je bilo to zdaj v moji karieri 6-krat, da bi glede motivacije zaposleni v tej anketi plačo in napredovanje postavili na prvem mestu. Vsem je na prvem mestu dobri odnosi z vodjo in sodelavci. In ko mi vodje rečejo, da nimajo motivacije za nagrajevanje, se seveda ne morem strinjati. In jaz sem prepričana, če bi takšno merjenje zadovoljstva in pripadnosti delala v drugih organizacijah, v drugih resorjih, da bi bilo to isto. Se ne rečem, da plača pa napredovanje veliko odstopa, ampak še pri vsakem merjenju je bilo tako, da je bilo na prvem mestu, kaj vas najbolj motivira, dobri odnosi z vodjo in za sodelavci. To je ključno. In jaz mislim, da smo se vseeno, če zdaj na splošno rečem, vsaj v javnem sektorju, da nismo glih poglobili pa povezali te odnose. Če so bili prej dobri, seveda, je bilo delo veliko lažje, ampak da nas po epidemiji mogoče čaka dodatni napor na tem področju. Najlepša hvala. Ja, kar izvolite. Še to dodala, če se vidi pri vodju tako navdušenje, kot je zdaj Katarina govorila, s takim navdušenjem pa s tako kreativnostjo, potem je to tisto, kar garantira tudi, da bo vsak njen online sestank nekaj prinesel. Tle je zelo tako, imamo lahko kup ene dobre metodologije, ko ne bo prinesla ničesar razen dodatne more, da moraš nekje viseti pa čakati, kaj se bo zgodilo. Ja, je tudi en določen učinek tega, da pač moraš biti tam in jasno pri tem, kako se ljudje vklapljajo, izklapljajo, pridejo, ne pridejo, imajo kamere, nimajo kamere vklopljene, recimo na delovnem kolektivu, če so lahko na online sestanku vsi z vklopljenimi kamerami, pa en v pidžami, drug pije kavo, tretji ima, ne vem, brisačo okoli glave, ker si li glavo prav, je zelo drugače, kot če prideš na en sestanek, kjer noben nima vklopljene kamere, ali pa če imajo eno virtualno sliko zadaj, veš, kje je zdaj večje zaupanje. Pri tem, da ni rečeno, da na prvem sestanku ne bojo se zmenili več stvari, pa jih tudi hitreje naredili. Tako da se mi zdi tudi ena zelo, zelo pomembna stvar, to, da vodja ve, da njegovo navdušenje je tisto, ki bo najmočneje motiviralo tudi zaposlene. In v eni od organizacij
Se mi je zdela tako lepa izjava enega v bistvu mladega vodje, precej veliko ekipo vodi, ki je nastopil svoje delo in je rekel, lejte, jaz sem deloholik, jaz delam 12 ur na dan in jaz v tem uživam. Ampak po 8 urah, da nobenega od vas ne vidim več v službi. In da ne bi slučajno rekel, jaz bom pisal v polnoči, boste lahko dobili moj mail. Jaz pač kadar delam in ko je nekaj pač pošljem naprej, da mi ne bi slučajno odgovarjali izven delovnega časa. In to se mi je zdelo tisto, tole pa je pogumen človek, ne. In jaz upam, da ta generacija mladih ljudi, ne, pomeni med 20 in 40, da bo s to držo pa s tem pogumom vedno bolj vstopala tudi na vodstvena delovna mesta. Super, hvala, gospa oziroma doktor Kompan Erzar. Zdaj vseeno toliko, če še ostanete tukaj, ne? Kaj pa menite, kako pa posamezni zaposleni zaznavajo in doživljajo te spremembe v medosebnih odnosih? Se to tudi odraža v njihovem vedenju? Zelo močno. Mogoče na kak način, kakšen primer? Primeri so taki, da Mikrofon, Katarina. to se mi je pa kar, ne vem, ko se mi je vklopil. Hvala. Ena stvar je recimo že to zamujanje z roki, zamujanje pri priklapljanju, odsotnost na online sestankih, tišina pomeni, da ni vprašanj, ni odzivov, ni nobenih pobud. Potem, veliko je bilo tudi lahko enega občutka pregorelosti, včasih tudi neopravljene delovne naloge ali pa slabo opravljene delovne naloge. Če se je kaj zakompliciralo še v domačem okolju, ponavadi se to na delovnem okolju odraža na tak način, da ali se gre v konflikte, za katere se vidi, da nimajo nobenega smisla, pomeni, da se več, da bo zaposleni več govoril o drugih zaposlenih, kakor o svojem delu. Druga stvar so take drobno opuščanje dogovorjenih srečanj, nalog, idej, pač kakorkoli. Tretja stvar je neodzivnost. Še vedno boš, da en pošilja, da en reče, pa nehajte mi že pošiljati maile vsak dan 5-krat, kakor da se naenkrat neha odzivati in zgine in ti ne veš več, je živo, je mrtvo, je jezen, je zadovoljen, je nesrečen, kaj se mu dogaja, lahko se ločuje, lahko je ne vem, kaj se mu zgodil, ampak o njem ničesar ne pomeni ta upad informacij in eno iskanje tem, ki niso več povezane toliko z delom. Jaz mislim, da tisto, kar nas je najbolj združevalo v tej epidemiji, je gotovo bila tudi ena prijaznost in zanimanje za privatno življenje, malo tako opore, sploh mame z mamami pa tako, ne. Predvsem pa to, da smo skupaj lahko ohranili zanimanje za naše delo. In meni se zdi to, da lahko ohraniš smisel svojega dela ali pa ga celo mogoče v takih razmerah prvič vidiš, da tvoje delo, tudi če prej si rekel, to je samo ena birokracija, brez veze nekaj delam, da zdaj ugotoviš, da mogoče pa to delo ni tako brez veze. Pomeni, če se uspe ohraniti smisel dela, se tudi delo opravi v krajšem času in veliko bolj kvalitetno. In jaz mislim, da epidemija je bila izziv tudi za to. Kaj je smiselno početi in kaj ne. Ker se mi zdi, da pred epidemijo je bilo najbolj pogosta pritožba o delovnih okoljih, ki sem jo slišala, je poleg tega, da se pač kdo s kom skrega, pa so te konfliktne, pač ko ljudje prinesejo svojih domačih razmer v službo, je bila ta brez veze visimo na sestankih, kjer se nič ne zgodi. In jaz mislim, da tile Zoom sestanki, sploh dokler še niso imeli vse organizacije zakupljenih Zoomov, pa so bili na 40 minut omejeni. To se mi zdi genialna stvar. In mislim, da je izjemno poenostavila eno tako res fleksibilno vodenje in tudi eno učinkovitost sestankovanja. To mislim, da po moje je to nekaj, kar je treba ohraniti, prav tisto časovno omejene sestanke z jasno določeno strukturo, naj to bo rešilo muke pol muk bo odpadlo že s tem. Zato, ker na takih dolgih sestankih brez smisla se jasno ventilirajo čustva iz čist drugih področji, ki z delom in s temi osebami verjetno nimajo skoraj nobene zveze. Najlepša hvala. Bi mogoče še gospod Tavčar tukaj kaj dodali? Še vi kaj opažate? Jaz bi samo morbiti
eno repliko, ne, ohranite, katale se takele sestanke nadaljavo, ne. Jaz sem prej v starih časih predcovidnih naredil na leto skoraj 25-30 tisoč kilometrov z avto, ne. Zdaj na leto, zdaj jih naredim, zdaj ne vem, koliko sem jih, 5000 naredil, skratka, vse skupaj nič, ne. Tako da jaz sem tudi za to, ohranimo takele sestanke. Tudi kakšna delavnica nadaljavo bo čisto v redu, ne. Tako, da to, skratka, ni vse negativno, ne, marsikaj je bilo tudi dobro, ne. Skratka, struktura, ne, zamejenost, da se ne širimo kaj na karfjola, ne, na sestankih, pa pričamo levo, desno, ne. Je pa res, ne, recimo vidim, kako na ljudi, na mnoge zaposlene, ne, so nekako ta nova situacija, ne, predvsem ta nedorečenost, kaj bo, ne, ta negotovost, ne, ta občutek, nimam kontrole, ne, je na nek način mnogih, eni so si priznali, eni si nismo, ne, da je nek strah vse vzbudila, ne, in v tem strahu, ne, ljudje ravnamo na zelo različne načine, ne, ali veste, ko je strah, ne, ali se bojuješ, ali umakneš, ali zmrzneš, ne, in se bojujemo tako, da eni so se bojevali proti vodstvu, proti vladi, proti farmacevtskim družbam, skratka, vsi so bili krivi za to, ne, teorija zarote deluje, ne, eni so se umaknili, ne, v tople kraje, na Švedsko recimo tudi, ne, eni so zamrznili ali pa se umaknili v neko zanikanje, ne, epidemije ni, tega sploh ni, ne, saj meni ne bo nič, ne, in seveda to se je kazalo tudi v podjetjih, ne, in tudi, ko bi rekel, sploh, pa na začetku še ne toliko, ne, ampak pol, ko pa to dolg časa traja, ne, in če nisi sposoben tega, kaj se dogaja v tebi, ne, če nisem sposoben tega, kaj se v meni dogaja, videti sam pri sebi, ne, potem se nekako zaciklam, ne, in potem to vnašam v vse odnose naprej. Ne? In seveda to se potem se lahko kaže v podjetju in se seveda pokazalo tudi v družbi. Ne? To, dobro, to ni zdaj danes tema našega razgovora, ne? Ampak seveda tudi postopoma, ne, se seveda pri ljudeh, ki niso bili zmožni takega pogleda samega nase, ne, se je začel kazati ali v neki resigniranosti ali pa v neki napadalnosti. Ne. In tukaj pa je vloga vodje, ne, to, ki smo že prejle se dotaknili, ne, ko vodja, ne, ko se vodja, navdušenje vodje, ne, osebno zanimanje vodje za svojega zaposlenega, to na nek način to omogoči, da sploh zazna in to tudi seveda vodja potem ni več samo vodja, ne, ampak je coach, je zaupnik, je strelovod lahko tudi, ne, pol dobi še neko drugo vlogo, drug pomen. Hvala, gospod Avčar. Zdaj tukaj v naš klepet smo prejeli vprašanje, kaj je največja slabost dela od doma? Pa tukaj, če izpostavite mogoče vsak eno slabost, kaj je to, ki je morda vplivala seveda na te medosebne odnose? Ja, glejte, skandinavske države, ki so na tem področju orale ledino, ga počasi ukinjajo, ne? In pravijo, da ni bilo te jasne razmejitve med službenim in zasebnim življenjem. To se pravi, to, kar eni pravijo, da je prednost, se potem lahko pokaže tudi kot slabost, da smo v službi kar cel dan, da ne znamo razmejiti, da pa ob 3, a ne, zapremo računalnik, odklopimo telefone in tako naprej, in da to potem negativno vpliva tudi na naše zasebno ali pa družinsko življenje.
In pa seveda, kot je prednost, recimo, če, tako kot je gospod Tavčar rekel, koliko manj kilometrov naredi, je lahko na en način razbremenitev za nekoga, ki porabi 1 uro na dan v eno smer, ima doma družino, otroke. Tako da bom rekla, moji odzivi, ko smo vedeli delo na domu, je bila ena velika hvaležnost tistih, ki se vozijo oddaleč in jim je kar zdaj naenkrat ostalo več časa za družino. Ampak lahko je pa to tudi past, da smo priklopljeni cel dan, da ne znamo pač tega razbremeniti. Zato bom jaz rekla tako, delo na daljavo ali pa delo od doma ni za vsakega, tako kot še kakšna druga stvar v življenju ne. In malo v šali bom rekla, ljubezen na daljavo je mogoča, ampak zahteva veliko truda in pa tudi odrekanja. Delo na daljavo je tudi lahko učinkovito, ampak tudi zahteva veliko truda in pa, tako kot sem že prej hotela povedati, dodatne energije in angažmaja, predvsem strani vodij. To se pravi, z eno tako pazljivostjo in občutljivostjo se moramo organizacije tega lotiti. In seveda smo zdaj v času epidemije mogoče spoznali, kaj se vse da na daljavo, ampak jaz mislim, da vseeno nismo še zreli ali pa da ni to tako primerno, da bi pa zdaj po času epidemije pa spet delu na domu na široko odprli vrata. Jaz pravim, velike spremembe se delajo z mirnimi koraki. Ta epidemija je bilo eno učno okolje, nekaj smo se naučili, ampak da bomo pa tudi, če bomo premagali ta COVID-19, pa potem kar 50% zaposlenih, pa je to zdaj, če govorim bolj za javno upravo, delalo doma, je pa po moje neprava rešitev. V večji meri, kot smo se pa tega poslužili v preteklosti, pa prav gotovo. Hvala. Dr. Kompan Erzar. Ja, jaz bi rekla, da slaba stran tega dela na domu je preprosto to, da je premalo hrane za dušo. Ljudje rabimo drobne trenutke stika, ko skupaj z veseljem ali pa z eno zagnanostjo počnemo nekaj, v kar verjamemo. In to je nekaj, kar res dušo nahrani. Se mi zdi pa prav tako, kot je rekla Katarina, to ni zdaj tako, najprej smo vsi delali, smo se štempljali točno, koliko ur moraš biti v službi, zdaj se nam ni treba štempljati, smo skozi doma, imamo to nihalo gor pa dol, obračamo. Ne, jaz mislim, da tisto, kar bi si jaz želela, da bi se vsi skupaj naučili, je to prvič, da delo je namenjeno temu, da nam nahrani dušo in odnosi na delovnem mestu temu služijo. In druga stvar, neumno je viseti nekje, če nimaš kaj početi smiselnega. In je veliko boljš take stvari prestaviti domov. Recimo, pomeni si 4 ure v službi in v 2 urah doma še nekaj narediš. Malo tega mogoče, zdaj jaz ne poznam to kot blizu, ampak tako si malo predstavljam, je recimo delo vzgojiteljcev. Vzgojiteljce niso 8 ur v vrtcu, ampak so v vrtcu recimo 6 ur, potem pa imajo čas za priprave. Pomeni, grejo v gost, naberajo materijale, si izmislijo, kaj bodo delali drug dan, pripravijo kup enih stvari. Zakaj bi visele v vrtcu in to počele, če lahko to naredijo nekje drugje? Tako se mi zdi, da bi se morali vsi skupaj vprašati, kdaj je smiselno biti skupaj in nekaj početi, kdaj je smiselno imeti mir in doma narediti to takrat, ko si najbolj kreativen in kako to dvoje kombinirati. Vedno vzeti za skupni imenovalec smiselnost, ne pa drugih kriterijev. Najlepša hvala. Pa še gospod Tavčar. Ja, jaz vidim delo na domu, jaz pač delam zdaj že 20 let v bistvu na domu, skratka, na domu in v podjetjih, ampak to je, recimo, zakaj sem jaz tako začel, zato, ker sem v bistvu želel svobodo, in delo na domu da svobodo, ampak svoboda pa zahteva ogromno discipline, ogromno discipline. Če ne, pol to tako, pol me žena sprašuje še zdaj včasih, ti, Rudi, kdaj boš pa ti danes nehal delati, pa ni ura 3, ampak je ura 7 ali pa 8, pa še zvečer, preden grem spat, imam pisarno zraven spalnice, namesto v spalnico grem v pisarno, a še kakšen mail,
ker se moram kar nazaj potegniti, ne, da ne grem še na računalnik. Skratka, disciplina. Ne. Tako da to je prednost in nevarnost. Ne. Tako da jaz bolj vidim tle bodočnost v nekem hibridnem delu. Ne. Ker hibridno delo, to pomeni pač nekaj delaš doma, nekaj delaš v službi, ne, ker tega osebnega stika, ne, tako kot sem prej rekel, da se pošlatamo, povohamo te drobne trenutke, ne, Katarina, ki si jih omenila, te stiki, ne, tega pa tukaj ni, oziroma je bistveno. Ne, in to pa rabimo. Ne, to pa rabimo. Hvala, gospod Avčar. Se pravi, zdaj, ko ste izpostavili, da delate seveda od doma oziroma malo med svojim prostim časom, tudi v zasebnem času, ne? Zdaj, kako bi lahko tudi nam povedali, kako si razporedite ta čas? Se pravi, da ločite ta delovni čas pa zasebni čas ali ker to je bilo eno izmed teh vprašanj tudi v publiki. Jaz sem pač urnik, s tem, da moje delo je tako, da je, ko delam z podjetji, z skupinami oziroma delam tudi s posamezniki, na coachingih pa na kakšne terapije, je to v bistvu preko celega dne. Ne. Si dam v urnik, ne, in recimo, če imam v nekem dnevu 3 sklope, ne, pa da je vmes čas, ne, grem. Recimo, jaz se preoblečem, no, to je tako zanimivo. Drugače sem doma v trenirki, zdaj imam srajco in kavbojke, no, to ne vidite kavbojke, ampak imam službene kavbojke, drugače imam pa domače kavbojke. Jaz se preoblečem, to je meni en tak intimni znak, kdaj sem v službi, kdaj sem doma. Obleka. Ki pa včasih ne upoštevam zadosti. Nažalost. Meni je to še zmeraj izziv, no, to odkrit priznam. No. Okay, hvala. Zdaj, kaj bi pa izpostavili, torej, kakšni bodo pa medosebni odnosi v prihodnosti? Kaj mislite, kaj bo pa tisti izziv pri teh medosebnih odnosih v organizaciji in seveda, ko bo še vedno potekalo delo nadaljavo? Pa mogoče najprej magistra Hočevar. Ja, jaz pravim takole, tako, kot sem že prej rekla, sigurno smo se nekaj naučili, več bo videokonferenčnega sistema, tudi večji odstotek dela od doma, ampak jaz mislim, da nas pač čaka pa več dela prav na teh, bom rekla, spet povezanosti. A veste, tako sta moja spoštovana sogovornika, že tudi danes večkrat poudarila, tam, ker so bili odnosi dobri, tam je šlo. Ampak veste, da so odnosi dobri, ali pa tudi te socialna mreža, da jo ti imaš, jo nismo zgradili nadaljavo. To, da jaz lahko pokličem kolega iz drugega ministrstva, da se moje podrejeno poznajo iz drugih kadrovskih služb, to ni zraslo čez noč. Srečevali smo se na delavnicah, seminarjih, si medsebojno izmenjavali stališča, bom rekla v živo na sestankih, da smo dejansko zgradili take dobre medsebojne odnose, da tudi, ko imam eno hudo, bom rekla, ne vem, delovno-pravno zadevo, vem, da mi bo kolega iz drugega ministrstva priskočil na pomoč z nasveti. In a veste, to je meni ključno, ko pravijo, nadaljavo je ravno tako učinkovito. Seveda je, ampak zato, ker smo mogoče v preteklosti v to vlagali in smo bili vrženi v nekaj in smo se znajdeli. In moje stališče je, če bi na ta način delovali, saj v sistemu javne uprave, še 2-3 leta, da bi se to poznali na učinkovitosti delovnih procesov. Mi bi se začeli utejevati, te pristne povezanosti ne bi bilo, ker odnosi, a veste, pa je to zdaj v privat življenju ali pa v službi, se veste, treba jih je pač graditi. In zato pač menim, da moramo pač to pozornost, temu namenjati pozornost in pa predvsem tudi, da del sodelavcev dela nadaljavo, da vodje poskrbimo, da se čutijo del ekipe, da, ne vem, tudi sama sem danes imela delovni sestanek svoje službe, pa je ena uslužbenka doma, ker je v karanteni. Imeli smo ga seveda, čeprav smo vse druge v službi preko Zooma.
Smo se videli, smo se, tako kot prav gospod Rudi, začutili, kako je, če ni slučajno zbolela in tako naprej. Jaz mislim, da veliko smo se naučili v tehnološkem smislu. Tukaj vidim, da nekdo sprašuje, kako so se starejši zaposleni navadili Zooma. A veste, mogoče malo težje, ampak ko se je nekdo od starejših sodelavcev prvič uspel preklopiti s kamero, smo mu zaploskali, bravo. In tudi kakšen drug moj vodja, ki poročamo na sestankih, imel sem sestanek svoje ekipe, pa malo v šali, evo, po 7 tednih se je recimo preklopila tudi gospa Franska, zdaj tako govorim. Bom rekla, skupaj smo se učili, to je pa že tukaj tudi medgeneracijsko sodelovanje. Mladini je to položeno v zibelko, in so se mogoče starejši od mlajših naučili tehnologije. Se veste, mladi, pa predvsem tisti, ki so v času epidemije prihajali v delovni kolektiv, in jaz izvajam po parih mesecih, ko je nekdo na novo zaposlen, tako imenovane kadrovske razgovore, in to sem ravno kar počela prejšnji teden, pa moram reči, pa čeprav so mladi, so mi vsi zaupali, joj, boljš bi bilo, če bi na novo prišel k vam, ki bi bil del vas, pa čeprav so vsak dan, recimo novo zaposleni bili na sedežu, ampak pogrešajo to, pravijo, vi imate toliko sodelavcev, ki imajo kupenega znanja, ampak jih se zdaj ne vidim. Pa čeprav recimo so bili to, ne vem, v 90% bomo rekli generacija, ne skoraj Z, ampak res uni, ta Y vsaj, to se pravi, da tudi mladi pogrešajo to, da bi se od starejših učili, da bi lažje, čeprav so redni sestanki nadaljavo, ampak so mi recimo potožili, da upajo, da bomo čim prej vsi nazaj in da bo to sodelovanje pač bolj pristno. Hvala. Pa še dr. Kompan Erzar, kaj pa vi menite, kako se bodo medosebni odnosi v delovnem okolju v prihodnosti spremenili? Jaz mislim, da se bo eno pozornost na odnose povečalo iz 2 razlogov. Eden zato, ker zdaj je toliko časa, vsem smo že v tej situaciji, da mislim, da je zelo, zelo redko kdo, če sploh kdo, ki se ni zavedal, kaj odnosi pomenijo. Mi vemo zdaj, da prihajamo v odnose nazaj. Druga stvar, tukaj se je tudi predvsej vprašanj, jasno, strahu bo veliko. Obremenitve so bile velike za starše, za mamice, očete, ki so imeli res en tak multitasking. Ja, če so imeli veliko opore, pa veliko razumevanja, so lahko zdaj ponosni, da so zmogli. Ampak to ni nekaj, kar bi ti lahko počel na dolgi rok. Marsikdo je tudi lahko zamenil službo vmes, lahko je se odločil za kakršnokoli drugo stvar. Ampak to je dejstvo, da se nikoli ne bomo mogli zadosti zahvaliti ali pa res dati enega priznanja ljudem, ko so tako dobro namerno in s celim srcem dali najboljše od sebe in za družino in za službo in poskušali ta svet držati skupaj, ker konec koncev od takih ljudi je odvisno, kako naš svet skupaj drži. Vse svet ne drži skupaj abstraktno z eno, ne vem, abstraktno strukturo, pa se pa mi not umeščamo. Ne, mi ga držimo skupaj. In to, ko se reče, koliko vogalov že kdo drži, jaz mislim, da tukaj so očetje in mame držali po 15 vogalov naenkrat vsak. In s tem so lepili ta naš svet, ga držali skupaj, da se ni čisto razsul. In to se mi zdi res nekaj, kar ne bomo se mogli zadosti zahvaliti tem ljudem. Druga stvar, ko se mi zdi pomembna, je pa ta, da se moramo zavedati, da zdaj, ko smo se malo navadili tako, pa v miru, da ti iz postelje predavaš ali pa iz postelje poslušaš predavanja, pa da se ti ni treba, vsaj eno majčko si že daš, ampak sej noben ne ve, mogoče imamo spodaj pidžamo ali pa trenerko, ampak jaz sem tudi zelo na to pazila, da se preoblečem. Pa na to, da se gre pol ven, pa da je veliko tega gibanja, ker sem strašno pogrešala, tudi jaz pač imam srečo, da lahko peš hodim v službo, jaz sem neverjetno pogrešala te peš hojo po mestu v službo, pa na fakulteto, pa domov, pa tako, in sem potem to nadomeščala s pač tekom, pa sprehodi zunaj, ampak se mi zdi, da smo tega zavedali. Prvič, česa vsega ne rabimo več, drugič, koliko je enih motilcev pozornosti, in jaz mislim, da večina ljudi nas ne bo pripravljena toliko enih brezveznih, drobnih opravil
delati, ki ti jemljajo pozornost in energijo, ampak da bomo prišli nazaj z veseljem delati, če lahko delamo v miru, na polno in z ljudmi, s katerimi se da sodelovati. Tako da jaz imam zelo eno veselje do tega, bo pa treba res, kot pravi Katarina, z blagimi koraki se vračati. Pomeni vedeti, da prihajamo nazaj majčkeno pretreseni, majčkeno spremenjeni, majčkeno negotovi, in da nam bo zelo tehtalo, če ne bo tisto, saj itak naš ni bilo, nadaljujemo tako, kot je bilo prej. Tega, tako kot je bilo prej, upam, da ne bo nikoli več. Ampak da bomo šli lahko za en tak kvalitativen korak naprej in da bomo znali res ceniti svoje delo, ga spoštovati, in če bomo to cenili, bomo to spoštovali in cenili drug drugega. Najlepša hvala za vaše mnenje. Se pravi, zdaj počasi že zaključujemo, tako da bi vas vse goste prosila za eno čisto kratko ključno misel, lahko tudi rešitev, kako torej naj zaposleni skrbimo zase in za dobre medosebne odnose v tem času epidemije COVID. Pa lahko kar dr. Kompan Erzar. Jaz bi rekla tako, da si dovolimo začutiti in ljubezen do ljudi, ki jih imamo okoli sebe, pomeni začutiti, da mi želimo biti povezani in razviti eno ljubezen do dela. Jaz mislim, da tudi iz solidarnosti do ljudi, ki so zdaj zelo trpeli, ker so delo izgubili, in vprašanje, kdaj bo prišlo nazaj, jaz mislim, da bi se moral vsak od nas res biti hvaležen, da je smel delo obdržati, da ga je zmogel obdržati, da so vodje nam pomagali, da lahko obdržimo svoje delo, in res biti malo bolj se zavedati, da to je imeti delo, to je privilegij. In jaz mislim, da bi se morali res malo posvetiti temu, da to vzljubimo. In tudi imeti ljudi okrog sebe, to je tudi privilegij. Tok. Hvala. Gospod Tavčar. Ja, jaz bi kar nadaljeval s hvaležnostjo. Hvaležnost je ena izmed najbolj proučevanih in tudi znanstveno podprtih intervencij, ki deluje v smeri izboljšanja odnosov in tudi zvečanja lastnega zadovoljstva, lastne sreče. To je eno, to zagotovo. Druga stvar pa je, ohraniti en tak odprt mindset, odprto miselno naravnanost, češ v tem smislu, bodimo radovedni, poglejmo, kaj nam življenje prinaša, kako bo. In ne samo, da se pustimo presenetiti, ampak sooblikujmo, ampak ne samo mislijo, kaj bo meni bolje, kje bom jaz lažje skozi prišel, ampak kaj lahko naredim za vse nas skupaj. Tako, jaz bi v tej smeri želel, da bi se naša družba in naše delo razvijalo. Hvala, pa še magistra Hočevar. Ja, jaz moram seveda se globoko prikloniti mojima sogovornikoma, ko sta omenila hvaležnost. A veste, da je že Ciceron, rimski državnik, rekel, da je hvaležnost mati vseh čustev. Raziskovalci pa v zadnjih desetletjih ugotavljajo, če smo hvaležni, se dobro počutimo. In jaz mislim, da predvsem v javnem sektorju moramo biti za zgled, to jaz večkrat poudarjam, mi smo v službi vseh državljanov, občanov, ker smo plačani iz davkoplačevalskega denarja in moramo delati v dobrobit in dobro vseh. In mislim, da moramo predvsem predvsem v javnem sektorju biti hvaležni za to, da imamo službe, da so naše plače financirane iz denarja vseh, in da moramo, bom rekla, tudi kot družba v tej krizi mi prvi dati zgled, biti pozitivni, realistično optimistični, da bo pač ta naša družba splavala tudi mogoče malo iz tega negativizma, in jaz verjamem, da bomo premagali vse izzive, pa čeprav bomo predsedovali, bom rekla, v tem času epidemijo, to je en tak izziv, ki čaka javni sektor, pa seveda še številni drugi. In če kdo, potem sem jaz kot javna uslužbenka, tudi kot predavateljica fakultete za upravo, seveda dolžna ta optimizem širiti in pri tem vabim seveda tudi vse ostale. Super, najlepša hvala tudi za vaše mnenje.
Tako da evo, jaz bi se na tem mestu še enkrat vsem gostom najlepše zahvalila. Prejeli smo veliko zanimivih in tudi koristnih informacij. Tako da hvala tudi vam, spoštovane udeleženke in udeleženci. Jaz vam še naprej želim lep dan in seveda, da ostanete v dobrih medosebnih odnosih. Hvala tudi vam. Hvala Hvala vsem. lepa. Srečno, nasvidenje. Nasvidenje.